Nova državna letalska družba ne bi obremenila tekočega državnega proračuna, gre za kapitalsko naložbo. Tako na očitke finančnega ministra, da državna blagajna ni vreča brez dna, odgovarja ekonomist Jože Podamjen. Sicer avtor študije, s katero želi ministrica Alenka Bratušek prepričati vladno ekipo v zagon projekta. Idejo o ustanovitvi novega državnega letalskega prevoznika pozdravljajo tudi vodilni v Fraportu. Ob tem pa kategorično zavračajo očitke ministrice, da si ne prizadevajo dovolj za krepitev prometa na brniškem letališču. Tadej Grešovnik. Da država od Fraporta pričakuje, da bi si prizadevali za skupen cilj, to je krepitev prometa, tako pred dnevi ministrica Bratuškova, ki je v isti sapi zbodla vodstvo, čež da se zdi, da cilji nemških lastnikov niso enaki. I heard about the comment. Actually, I would really like to have this conversation with the one that was mentioning to learn a bit more, because I have to say that we also contribute. What is not well known outside the airline market is that we have an incentive program. Družbe, ki ponudijo novo destinacijo, tako šefica Fraport Slovenija, dobijo denimo zajeten popust. A dejstvo je, da se tako prevozniki kot tudi potniki po epidemiji na letališče vračajo počasneje, kot bi si želeli. Pa lahko res vse to rešimo z nekaj 10 milijoni in ustanovitvijo nove državne letalske družbe. Če upoštevamo, da gre za model javno-zasebnega partnerstva, to pomeni polovično tega vložka bi dala država, skoraj med 15 in pa tam nekje 37 milijonov evrov. Za ministrico vsota, ki si jo država lahko privošči, za finančnega ministra, ki je prvi javno podvomil, pa nov izdatek. V tem primeru za projekt, za družbo, ki bi vsaj prvih nekaj let poslovala v rdečih številkah. Vedno znova sem presenečen internih sestankih, pa zelo kritičen do izjav mojih kolegov ministrov, ki vehementno razlagajo, kako so razno razni projekti, v tem primeru tudi letalska družba, pravzaprav brez težav, kako javne finance to lahko brez problema pokrivajo. To seveda ne drži. Avtor študije, s katero želi Bratuškova prepričati vlado, da je ustanovitev letalske družbe smiselna, danes odgovarja. V konkretnem primeru novega letalskega prevoznika gre za to, da se ta projekt ne financira iz tekočega proračuna, ampak bi se financiral predvsem iz B bilance proračuna, to pomeni iz kapitalskih naložb države. Gre po besedah Damjana zgolj za preoblikovanje državnega premoženja, z nekaj 10-milijonskim vložkom naj bi jim, glede na izsledke študije, družba nemoteno poslovala desetletje. Seveda v predpostavki, da bi potniki za vozovnico v povprečju plačevali okoli 150 evrov. Ta analiza pravzaprav po moji oceni predstavlja morda nekih 15% potrebnih podatkov o tem, v katero smer sploh iti, in smo v tem kontekstu še relativno daleč. Vas je minister na ta način zbodel? Ne, nikako ne. Jaz se z ministrom strinjam, da gre za prvo študijo, gre za tako imenovano feasibility študijo, torej študijo izvedljivosti, ki jo je vlada naročila namenom, da ugotovi, ali je sploh smiselno iti ta projekt. Javno razpravo o morebitni ustanovitvi nove družbe pričakovano pozdravljajo v Fraportu. I also like to highlight that it's important for us that this airline increases connectivity and also is sustainable managed. Yeah, these two points have to be ensured. Seveda si ne bi želeli, dodaja, ponovice scenarija, ki smo ga spremljali ob neslavnem propadu Adria Airways. Če je finančni minister, ko gre za velikopotezne načrte, Alenke Bratušek, zdaj zadržan, pa naj bi neuradno na drugi strani ministrica v zagon projekta uspela prepričati premijeja Roberta Goloba. Že na ustanovi.